Predvsem družine, otroci in mladostniki so dopoldan okupirali Stožice. Ves čas je bilo vroče tudi zaradi plesne skupine The Red Foxes. Atraktivna tekma mladih košarkarjev do 18 let, med njimi je tudi Slovenec Matic Remec, je bila zgolj dobro ogrevanje za vrhunec dogajanja v dvorani. Tole so naši junaki! Navkljub drevišnjemu obračunu za peto mesto se junakom ni bilo težko družiti z navijači. Mislim, da se to vsak športnik želi, da za un trud, ko ga ti daš na igrišče, da te potem skozi sprejmejo. Skoraj tedne so lahko računali na pomoč Slovencev, postali so idoli. Nahbar itak. Zato, ker najbolj zadeva trojke in to. Super so. Niti o porazih jim niso obrnili hrbta. Rajš vidim, da smo uspeli združiti Slovenijo, da smo bili kot eno ta mesec. Rajš vidim to, kot pa da bi imel medaljo, pa da tega ne bilo. Navdušenost in vzhičenost nad našimi fanti. Avtogramov željnih otrok ni bilo videti konca. Košarkarjev ni skrbelo, da bi zvečer zaradi množičnega podpisovanja ostali brez občutka za met na koš. Ne, vse smo že navajeni, pa zelo lepo, da nas res spodbuja skozi cele tekme, tako da super občutek. Morda še zadnjič selektorjem Malkovičem, ki se mu jutri izteče mandat na slovenski klopi.